otroku v preteklost. A vas zanima, kaj vse mi počnemo v naši delovski kuhni? Vse sorte stvari, večino stvari počnemo tukaj. Vsak jutr moram najprej tale šporhec zakuriti, zaradi tega, da je tukaj noter toplo, pa da lahko zajtrk pripravim. No, tale štedilnik pa dela na ogenj. In zato, da bo res toplo, pa da bom lahko potem kosilo skuhala, moram pa še nekaj na ogenj dodati. Če ne, ne bo gorelo. No in tako mi v tejle kuhini počnemo marsikaj. Naše življenje se odvija od jutra do večera pravzaprav tukaj. Razen v delih dneva, kot je tale, ko sem sama doma, mož je v službi na šihtu, v fabriki, a veste tisti veliki jeseniški tovarni, tam dela. Otroci so pa seveda v šoli. Tako da danes vas čaka en zanimiv dan z mano. No, tako le otroci, se veste, kako pomembno obrok je zajtrk. Fruštek mu mi rečemo. No in pri nas za fruštek, pa tudi velikrat za večerjo, zato to delamo vsako dopoldne, pražem ječmen. Taka le posebna posoda je za to. Železna je, da jo lahko potopimo noter v ogenj. Boste videli, kako to naredi. Najprej moram tele rimljo vlažen, seveda zakmo le še vsakaj možemo pečem. Podobimo ogenj in potem enakomerno kar nekaj časa vrtim, da se ječmen lepo popraži. Vsakega praženega ječmena mi pripravljamo eno posebno kavo. Tako kavo, ki jo lahko tudi vi pijete, jo boste poskusali na koncu. In tako obrok je ponavadi tisti jutranji, tukaj pri nas v delovskih družinah. Je pa res, da zelo velikokrat ta bel kofe pa ta črn kruh noter nadrobljen jemo tudi za večerjo. Takole otroci, takole pa zgleda ječmen, ko je spražen. Jaz sem ga prej že ohladila, vam dala sem ga v tak železen pleh. Lahko pa tudi uporabite kakšno železno kastrolo, tako da se lahko lepo enakomerno razporedi in ohladi. Zdaj je pa pripravljen, da ga zmeljemo. Zato pa potrebujemo tale mlinček. No in vanj na vrhu vsujemo ječmen. Lahko večkrat pomalo, najlažje pa meljemo, če se kar usedemo. Ni tako naporno, ampak tudi čisto preprosto. Zmeraj lažje gre. Zdaj je zgoraj že prazno, to pomeni, da imamo tole mešanico oziroma dobir za kavo že pripravljen. In z tega lahko skuhamo super kavo, žitno kavo, ki je zelo zdrava. Thank you.
treba, kopalnica. In tako nam se vsako jutro in vsak večer pri nas umijemo. Vodo sem prej šla iskat v skupne prostore, jo v kotličku nad šporketom pogrela. Zdaj jo bom pa vlila v labor. In vse je pripravljeno, da se lahko umijem. No, če se umivamo v kuhini, pa ostale potrebe upravljamo drugi. Takole v skupnih prostorih imamo stranišče. Mi mu rečemo kar skret na štrbunk. A zakaj je na štrbunk? Zato, ker se vode ne da potegati in kadar se nanj usedeš, pa da veliko potrebo upraviš, naredi štrbunk. Dragi otroci, jaz sem zelo vesela vašega obiska. Še kdaj si privoščite takle skok v preteklost, pa še kdaj pridite na obisk. Zdaj imam delo, otroc bodo prišli iz šole, pa južno moram skuhati pa možu v faber konec. Ampak vam obljubam, da drugič vam pa pokažem še to, kje in kako mi spimo. Do takrat pa, bodite lepo. Srečno!